Dobrodošli v tem novem posnetku in bomo govorili o tem, kako vlagati brez denarja. Oziroma, če je sploh možno vlagati brez denarja, katere so možnosti in na kaj moramo biti pozorni, ko iščemo rešitve take vrste. Torej, ko želimo vlagati brez denarja in tudi odvisno, če želimo potem rezultate doseči v kratkem, srednjem ali dolgem roku. Tako da poslušajte zelo pozorno, ker bo ta posnetek zelo, zelo zanimiv. Jaz sem Marko Tuta, sem ustanovitelj Empathy Money in avtor bestselling italijanske knjige, bestseller italijanske knjige, Financieramente, ki jo vidite tu zadaj. Če želite, lahko tudi zaprosite za kopijo te knjige, sicer je v italijanskem jeziku, zato govorim bolj za primorce kot za ostale, ampak če poznate koga, ki je pozna italijanski jezik in zainteresiran, lahko potem me kontaktirate. Jaz vodim tako sebe kot družine na finančnem področju, torej vsakič, ko je treba vlagati in upravljati bolje svoj denar, potem nudim ustrezno znanje in ustrezno podporo, zato da lahko potem ljudje pridejo do določenih finančnih rezultatov. In kot veste, če me že poznate nekaj časa, veste, da mislim, tako v Italiji kot v Sloveniji dajem veliko pozornosti tudi psihologiji denarja. Torej, ko govorimo o financah, govorim tudi o psihologiji, ker je izredno pomembna in je tudi zelo pomembno, da dam praktična navodila in praktične vaje, kako lahko oseba izboljša svoj odnos do denarja, ker potem to avtomatsko pomaga za to ravno temu, da imate potem več rezultatov na drugem tehničnem področju, ne, torej na tehnični plati osebnih financ, torej koliko denarja boste potem imeli v žepu. Torej, kako vlagati brez denarja? Jaz bi tale izraz brez denarja, da med navednicami, ker brez denarja, po pravici rečeno, nihče ni brez denarja. Vam takoj povem, kaj s tem mislim. Kdorkoli lahko vlaga denar na mesečni ravni, tudi mladi. Tudi, če imate samo 50 evrov na mesec. 50 evrov na mesec, veste, kaj pomeni? 50 evrov na mesec pomeni 10-15 evrov na teden. Na teden. Jaz mislim, da kdorkoli lahko ima 10-15 evrov na teden. Kdorkoli. Tudi če imate, jaz recimo, ko sem bil študent na faksu, sem imel neko študentsko delo in sem služil tistih 300 evrov na mesec. Oziroma 400 in potem sem plačal najemnino in mi je ostalo še nekaj denarja. Kar pomeni, da imeti 50 evrov na mesec ni bistvenega problema. Tudi kar dan danes ni težko najti določene službe. Je res, da če potem postavimo določene pogoje, hočem imeti službo blizu doma, hočem imeti dobro plačeno službo, hočem imeti, potem je težko priti. Ampak, če že želimo začeti z vlaganjem, ampak nimamo denarja, pa želimo imeti več prihrankov, ampak nimamo denarja in tako naprej, in imamo nizke prihodke, potem moramo nujno dobiti nek način, da imamo vsaj nekaj več denarja vsak teden. Zares, 10-15 evrov na teden, kdorkoli, ampak tudi 100. 100 evrov na mesec pomeni 25 evrov na teden, tudi 25 evrov na teden, lahko kdorkoli to doseže. Zato, kaj pomeni zares brez denarja? Ne? Kaj pomeni brez denarja? Pomeni morda malo denarja, ker nihče nima nič denarja. Ne, celo nek mlad, ne, recimo, da imate 18 let in ste še v šoli in tako naprej, tudi če vprašate starše, kaj mi lahko daš, ne vem, 150 evrov na mesec ali 100 evrov na mesec za to, da ta denar vlagam in da potem to tudi dokažete staršem, da vlagate. Jaz mislim, da starši so zelo veseli in vam bodo verjetno tudi pomagali, če bodo lahko pomagali, ne, z finančnega vidika. Ampak ni problema brez denarja, ne? Kako vlagati brez denarja. Ker veste, kater je problem? In tu bomo govorili malo o tem, v kaj smo mi prepričani. Ne? Ker mi gledamo denar, ne? Torej denar proti versus čas. Zdaj, je logično, ljudje kaj me sprašujejo večkrat. Marko, kako lahko zaslužim ogromno vsote denarja,
s tem, da vlaga malo denarja v kratkem času. Ne? To, kar želijo ljudje, je to. Malo denarja plus kratek čas, ne? Recimo v kratkem času. Torej, z malo denarja v kratkem času hočem priti do velike vsote denarja. To želijo ljudje. Kar seveda je možno, to ja, samo da je treba špekulirati, je treba se ukvarjati s tradingom ali pa s drugimi posebnimi finančnimi operacijami, ki so izredno, izredno, izredno tvegane. Torej, zagotovo tu tveganje raste. Torej, če mi želimo uporabiti malo denarja v kratkem času in priti do zanimivih vsot, moram tvegati. Izraz tveganje ogromno. Okay. Kar pa ponavadi ljudje ne razumejo, ker to so zares, ker razumem situacijo, razumem, da ko ste brez denarja ali pa da imate malo denarja, je razumljivo, da v tistem trenutku želite imeti več denarja in v krajšem času. In zato si postavite vprašanje, kako lahko vlagam brez denarja? Samo da to je psihološki faktor in se morate od tega ločiti. Ker hočeš, nočeš, je treba upoštevati dejstvo, da ali imamo malo denarja in lahko potem ciljamo na čas in to nam pomaga, da pridemo do velike vsote denarja, to ja, samo da moramo delati na času, torej malo denarja, imam dosti časa, lahko pridem do visokih vsot denarja. In to ni nobenega problema. Vsi tisti, ki ste se udeležili mojih delavnic, Easy Investment paketa in tako naprej, veste, kako vlagati srednje dolgoročno z skladi, delniškimi in obvezniškimi, in veste, kako je to možno narediti. Ne? Jaz upoštevam ETF sklade, ki so zaenkrat še najboljši, še zdaleč najboljši na trgu. To velja tako v Sloveniji kot v Italiji, to vidim, da je zelo podoben trg. Ampak to je možno. Ali pa, kako se lahko prije do visoke vsote denarja v krajšem času? Logično morate imeti dosti denarja. V kratkem času. In to vam pomaga, da prijete do visoke vsote denarja. Ne, če jaz želim imeti na letni ravni 10.000 evrov pasivnih prihodkov, torej da vem, enih 1000 evrov na mesec hočem imeti pasivnih prihodkov, je to možno? Ja, samo da moraš imeti več 100.000 evrov kapitala. Zato, če imate nekaj več denarja, lahko v krajšem času prijete do zanimivih rezultatov. Okay. Zato, to in to je čisto možno in ni niti tako zahtevno, kako priti do takega rezultata. Je veliko bolj, ker tu je lahko tudi tveganje nižje. Ne? Če prej tveganje, oprostite za vse skice, ne vem, če se dobro vidim. Če prej tveganje bilo visoko, ne, če želimo malo denarja v krajšem času priti do visoke vsote denarja, tu tveganje je lahko veliko nižje, ne, ko imamo ti dve situaciji. Ampak je treba paziti, ker idealno, kaj bi želeli vsi? Malo denarja v kratkem času priti do visoke vsote denarja in še tvegati zelo malo. Ampak je nemogoče. Je zares nemogoče. Ne morete imeti nekaj gotovega, uporabiti malo denarja, imeti malo časa na razpolago in priti. Ne? In zato to je bil ravno tisti psihološki mehanizem, ki je deloval v leta 2021, ko so želeli vsi vlagati v kriptovalute. Ne? Vsi so želeli dati malo denarja, tudi glede na to, koliko ljudje so služili v zadnjem desetletju s kriptovalutami, ne? Malo denarja v kratkem času in sicer tveganje pri kriptovalutah je bilo precej, ampak to ni pomembno, kaj jaz rečem, je pomembno, kar vi, katero občutek imate. Ne? Če vi ste imeli občutek s kriptovalutami, da ste lahko tvegali malo, potem ste dajali veliko denarja. Jaz poznam veliko oseb, tudi osebno, tudi mislim, v Sloveniji in Italiji, ki so dajali več 10.000 evrov v kriptovalute. Dam tja in potem kvečemu bom bogat v krajšem času. Ja, ampak se niso zavedali, da tveganje je bilo izredno visoko. Čeprav oni so bili prepričani, da ni bilo tako visoko. Zato jaz, ko sem
organiziral kripto delavnico, sem vedno trdil, ker jaz še vedno trdim, da je še vedno dober čas za vlaganje v kriptovalute, ker po mojem mnenju v naslednjih 2-3 letih je zelo možno, da bomo prišli do, recimo tisti, ki je vlagal in začel pred 2-3 meseci, že sedaj je imel zelo lepe rezultate. Ampak vlagajte samo denar, ki ste ga pripravljeni izgubiti. Zato to sem dal v oklepaj, zakaj? Ker ne sme biti prioriteta. Prioriteta mora biti ta. Ker če gledate tale posnetek, zelo verjetno nimate veliko denarja. Ker če ne bi že vam rekel, če imate dosti denarja, na zelo enostaven način lahko prijete do visoke vsote denarja v krajšem času in treba samo zgraditi portfelj, zato da bo to uresničil, ne? Te cilje. Ampak če gledate ta posnetek, vam takoj povem, to je prioriteta. Torej morate zrabiti čas, ki ga imate na razpolago, zato da lahko tudi malo denarja da vlagate, zato da potem prijete do zelo zanimivih rezultatov. To je predvsem pomembno za mlade. Zato, če si mlada oseba in če gledaš tale posnetek in te je zanimalo, ker nimaš denarja, ampak morda se ti samo zdi, da si brez denarja. Nekar zares 50-100 evrov na mesec, kdorkoli lahko ima ta denar na razpolago. Je odvisno od motivacije, ker nekaj treba pač narediti. Ali pa imate starše, ki so pripravljeni to narediti. Ne, tudi vi, če ste vlagatelji in ste starši otrok, lahko vlagate v ta namen, ne, da zgradite kapital denarja za otroke. Torej, date malo denarja in recimo, kdorkoli postane starš, ne, to, oziroma postanete starši in imate majhnega dojenčka, imate 20-25 let, dokler ne bo na faksu, da boste lahko zgradili tudi 50-100 evrov na mesec, da boste potem zgradili super lepo bodočnost za otroka. Ni nujno, da otroku boste morali dati nepremičnino, ne? Ker večkrat kupimo hišo, zato vsaj imam nekaj, kar bom lahko pustil otroku. Ampak lahko pustite tudi drugo, kot je likvidnost, ki je veliko boljša kot nepremičnina. Ne? Če jaz bi imel 25 let in bi mi starši dali 200-300 tisoč evrov, wow. Ne? Zato je pomembno, da se fokusiramo na to. Potem, če ste to uredili, če ste uredili svojo varnost, to srednje dolgoročno vlaganje, da izkoristite čas, potem lahko špekulirate in da date malo denarja tudi v špekulacijo, recimo v trading, na primer trading na kriptovalutah ali trading na valutah navadnih in tako naprej, je ena izmed možnosti, ki vam lahko omogoča, da pridete v krajšem času do, ampak tveganje je izredno visoko, zato to pride šele kasneje. Okay? Zato najprej organizirajte vse to. Če želite imeti več informacij, lahko me vprašate, ravno v teh dneh odpiram vrata za nove udeležence Easy Investment paketa, ki vas uči ravno to delati. Tako da, če vas zanima, me kontaktirajte, najdete tu spodaj email naslov ali pa na moji spletni strani. Skratka, imate način, kako lahko pridete do teh informacij. Tudi tu spodaj imate link, da lahko da vidite spletno stran in tako naprej. In me vprašajte, ker lahko vam tu pomagamo, kot smo že pomagali stotina ljudi, kako rešiti tole zadevo. Tako da jaz vas vabim, da to naredite čim prej, ker čas, mislim, denar ni problem, denar lahko vedno spet zaslužimo, čas ga je vedno manj. Zato izkoristite čas, ki ga imate na razpolago, zato da zgradite svojo bodočnost in bodočnost svoje družine. In je tudi možno vlagati tudi brez denarja, ker je možno to narediti. Dajte prioriteto temu. Mi pa se vidimo v naslednjem posnetku.